Dobrodošla, Mojca Markizeti, vodja trajnostnega razvoja in regulative Iskre Emeko. Mojca, ti si ta prava oseba, da nam na kratko poveš, kaj sploh pomenijo cilji doseganja klimatske nevtralnosti. Ok, čisto preprosto. Ogljična nevtralnost pomeni, da mi emitiramo toliko izpustov toplogrednih plinov, kolikor jih lahko planet nevtralizira. Če to prevedemo v trenutno stanje, to pomeni, da zdaj le Evropejc 8,5 ton emitira in da moramo iti pod 2 toni. Tako da veste, kakšen izziv imamo. Kaj nosimo v svojih nahrbtnikih. Ja. Ampak kaj pa zdaj Iskre Emeko k temu prispeva? Kako? Iskra Emeko je poleg tega, da smo optimizirali svoje lastne procese in znižali ogljični odtis na izdelek za 70% v zadnjih 5 letih, smo mi ključni akter znotraj te digitalne in zelene transformacije. Mi se ukvarjamo z rešitvami na podlagi merjenja in menedžmenta energije in vode in smo tisti, ki razvijamo rešitve za pametne skupnosti in za infrastrukture, da lahko znižajo svoj lastni ogljični odtis v zelo velikih količinah. Vi te rešitve že imate, kaj se dogaja na ravni mest? Pametna mesta, veliko se govori o pametnih mestih. V mojem konceptu in v mojem razumevanju in znanju je pametno mesto tisto, ki pametno in uspešno doseže sinergijo med digitalno transformacijo, krožno in trajnostno transformacijo. In podatki, koliko so pomembni podatki, je res vse v podatkih? V podatkih je zelo veliko in v novejših tehnologijah, ki te podatke lahko uporabljajo in res dosežejo enormne dekline, se pravi padanje ogljičnega odtisa, ampak če teh tehnologij nihče ne uporablja, tega ne bomo dosegli. Tako da jaz bi izenačila pomembnost podatkov in modernih tehnologij z družbeno angažiranostjo in ozaveščenostjo ljudi. Da uporabimo vse troje. Da to uporabljamo. Ja. In zdaj, če osebno rečemo, tvoj najljubši projekt od vse množice, kar jih je pod kapo Iskre Emeko? Seveda, moj najljubši projekt je Zeleni pingvin, ki smo ga lansirali lansko leto. Ravno zaradi tega, ker združuje inovacijo, tehnološko inovacijo z družbeno inovacijo in gre z roko v roki. Zeleni pingvin pravzaprav mestom, skupnostim ponudi tehnologijo za merjenje in nižanje ogljičnega odtisa in motivacijo, da družba oziroma da skupnost to tudi naredi, zaradi tega, ker jih poveže v neko tekmovanje, znižanje ogljičnega odtisa, s tem zbiranje zelenih pingvinov. Kje bomo lahko pingvinčka srečali in se z njim rokovali? Pingvinček je trenutno prejel precej enih mednarodnih zelo pomembnih nagrad in ima veliko pozornost strani skupnosti, predvsem trenutno v Evropi. Smo pa v fazi izdelave proof of concepta, se pravi nekega pilotnega projekta z mestom Ljubljana, z mestom Kranj in z Reykjavikom ter z enim norveškim mestom. Super, torej v nove zmage tudi s pingvinom. Hvala, Mojca. Seveda, hvala.